žal včeraj tisti, ki so sejo obstruirali, sploh niso razmišljali o tem, kaj je dobro za Ljubljano, tako enostavno so pokazali svojo moč, politikanstvo. In jaz tu bi lahko mirno temeljal, kar se tudi povedal na seji mestnega sveta, v 24 dneh, ko so imeli materiale na mizi in priprave, smo dobili amandmaje samo 2 strank. SDS je podal 19 amandmajev, NSI 3, od teh 22 je 7 sprejetih bilo, že strani vseh odborov, ki so to obravnavali. Vsi ostali v 24 dneh niso dali niti enega amandmaja. So se pač odločili, da bojo iz raznih razlogov pokazali, da znajo šteti, so pošteli se glasove in so se enostavno umaknili. Jaz tudi te razprave, ko sem bral ta protestni list, bi rekel, da je kup stvari not pomešanih. Rad bi vse vprašal, ne povedal konkreten predlog. Vsak dober predlog, vsak dober amandma, tudi če zamudil, da bom jaz prejel, pa ga bom dal kot amandma župana, ki imam še formalno možnost, bo sprejet. Namreč, zelo preprosto je povedati, tudi anketa, ki smo opravili, pravi 85% Ljubljančanov absolutno podpira to, da ni parkirano na peščevih površinah. In tudi, če sem poslušal včeraj posamezne poslance, tako imenovane opozicije, so rekli, da podpira to, da ni avtomobilov na peščevih površinah. Ampak naj se dovoli dovoz 24-urni vse. Zdaj bomo vprašal, ker smo pač sejo imeli prekinjeno, včeraj je bilo na Prešernovem trgu po moji oceni okoli 5000 ljudi. Kako naj zdaj oboje danes skupaj po fiziki ne gre? Noben ne bo parkiran na peščevi površini, pa ne pride do svojega doma z avtom. Pričemer za uvoz v garažo, da ne bi še to, v celem mestnem jedru, tukaj o tem govorimo, kar je zaprt, je 5 garaž. Celem mestnem jedru na stanovci imamo 5 garaž in nič več. In vsi ostali, če bomo šli na to zelo preprosto, če se pripeljajo do svojega stanovanja z avtom, ga mora pustiti na peščevi površini. In kdor ima rešitev, do izgradnje teh garažnih hiš, za 2 vemo, da boste, razmišljamo tretji tam na Pruglah, ne pove rešitev. Tako da jaz, v bistvu sem žalosten tega, eni so pač poračunavali to, da so bile zamenjave na nadzornih svetih, pa mi ni bilo všeč. In me zanima točno zdaj, kdo ima te dovoljnice, kakšen je režim, da lahko vstopi čez... 24 ur. Na Galosov nabrežje, ki je zdaj Količek Pekaloški, je namenjeno samo parkiranju za stanovalce. In nobenih najemnikov lokalov, nobenih gostincev, nobenih drugcev, ampak je tudi za stanovalce. In vsak od njih ima 24-urni dostop. Vstop, ampak enkrat not ven, ne more ga več posojati kartico, se pravi, not in ven lahko gre. In vsak od njih, to je tista zgodba, na tista parkirna mesta, ki so proti Gornjem trgu ali pa proti Galosov nabrežju, je bilo prej na vsako parkirno mesto izdani 2,7 dovoljnice. V tem trenutku je izdana na vsako parkirno mesto 1,5 dovoljnice, oziroma 1,7. In imajo zadosti prostora. Se pravi, tam parkiranje sploh ni problem. Problem je, ki ga jaz razumem, če ga prvo razumem, je Cankarjevo nabrežje, pa Mestni trg, pa Čopova, pa Wolfova, kjer bi radi imeli 24-urni dostop. Tega ne bo. Tega ne bo. Jaz sem imel mnogo stanovalcev tu na razgovorih na dnevu odprtih vrat. Potem so pozval, bil sem z njim na četrtni skupnosti Center, sam na tem razgovoru, potem so oni pošli svoje predloge in tudi te rešitve smo enostavno iskali tudi iz predlogov stanovalcev. In pred 14 dnevi je bil kolega podžupan tudi na srečanju četrtne skupnosti Center. Če kdo zna povedati rešitev, še enkrat bom rekel, ki združuje to, da ne bo na peščevih površinah parkirnih avtomobilov, kar vsi podpirajo, in to, da je možno dovoz 24 ur, ne pove. Jaz se ne znam povedati. Posveta z poslanskimi skupinami ne bo, ker smo ga imeli pred to sejo in ne vem, kaj bi novega si lahko povedali. Tudi za njih isto velja. Če imajo kakšno konkretno rešitev. Jaz vam lahko povem moj pogovor včeraj po prižiganju lučk z enim od mestnih svetnikov, ki je tudi obstruiral sejo, je bil s svojim otrokom in sem mu konkretno vprašal,
ko se tam skup stala pred tisto množico. Zdaj je tu peščeva cona, je lepo, imaš otroka, imam otroka, ni v nevarnosti. Zdaj mi povej, kako naj pride tisti, ki ima stanovanje na duro, da pripelje se do svojega doma z avto. Je rekel, ne vem. Jaz se, to mi moraš povedati. Vi ste prej govorili, da prav veliko teh pripomb, predlogov niste dobili. Jaz imam pred sabo dolg dopis z datumom 20. septembra, ki so bili baci stare Ljubljane, vam staje 15 predlogov, pripomb, ne vem, če se še dati. Seveda so rekli, da niste niti enega upoštevali, ne? Se pravičujem, jaz sem zelo jasno rekel, da prekinem sam tole, jaz sem zelo jasno rekel, da sem dobil čez 100 pisem občanov na tisti poziv. In jaz v teh predlogov, tudi ko so jih pisali, pa se skupaj podpisovali, ne vem, če nobeno upoštevam. Povejte mi samo rešitev. Se tukaj vam dajejo predloge, to besedno od stanovalci, kako dostop, obrtniki, kako dostop, stanovalci, kako parkirati, kako dostave, kako interventna vozila, kako tržnica, kako obiskovati. Skratka, vse so vam natančno in to ste dobili že 20. septembra. In ter ni upoštevano teh, pa je možno upoštevati, dajte kar konkretno. Vse imam čas, dajmo razčistiti, kaj vse predloge brati. No dobro, recimo tako, ker bi mogoče ostali urbani kar precej starejših ljudi, ki jih je ukinitev vseh avtobusov zelo pozadela, zelo predlagano ponovno uvedbo vsaj enega avtobusa, ki bi vozil mimo magistrata do kliničnega centra, vsaj v zimskih mesecih. To je ena varianta. Samo moment. Ta predlog je popolnoma brez pomemben. Bom povedal zakaj. Na tej postaji, ki je edino ukinjena, dajmo še enkrat, edino ukinjena postaja skozi Tromostovje, skozi center mesta državna založba, je bilo potnikov 1,2% vseh avtobusov. In če se spet vrnem na tist, da govorimo, da je Tromostovje center, da se ne bi zdaj spuščalo Garson bliže, tam je bliže Trojka, ali pa ne vem, Krekov trg, ki ima pred sabo Kopitarjevo, od Tromostovja do prvega avtobusa je manj kot 100 metrov. Tako da ta odgovor, da bi spet uvedel avtobus, da bi odprl avtobus čez Tromostovje, je popolnoma nesmiseln, ker Tromostovje propada zaradi tega avtobusa, rad bi pa vedel na to statistiko. In torej ta predlog smo mi zelo resno obravnavali in smo ga šli gledati in mi imamo zadovoljstvo spremenjen program avtobusa, 70%. 20% ljudi jim je povsem. Lahko jaz, če smo že spet prvo na majh, eno vprašanje v zvezi z včerajšnjo obstrukcijo. Kljub samo se prvič zgodilo, da je opozicija dajmo reči, vsi svetniki, svetniške skupine, ki niso lista Zorana Jankovića, nastopila enotno. Me zanima, če to v bistvu nek nov moment v mestni politiki in predvsem, če je to za vas, bom rekel, kakšno sporočilo ali pa način, kako bodo kakšnih takih bolj problematičnih zadeve ponovno delovali. Ja, ne vem, počakajmo, dajmo čas, bojo povedali tisti, ki so pristopili zraven. Jaz mislim, da je to velik uspeh tisti, ki so dali amandmaje, ker so bili upravičeni, ker so imeli svoje amandmaje, in drugi, ki niso dali nič, ne so pristopili zraven, ampak povedali sami, kaj jim to pomeni naprej. Bojo oni ocenjevali. Da koncu, jaz sem se odločil, še enkrat povedal, postavil sem program, za katerim stojim in ga zelo dobro izvajamo. Danes je odprt prvi projekt iz tega programa, v petek bo drugi projekt iz tega programa odprt in še enkrat pravim, vseh 22 točk bo narejenih. Vesel sem tudi izredne strokovnosti v svoji listi. Nihče od nas, nihče od mojih kolegov, kolegic se ne odziva politikanstvo, politično. Mi smo o tem problemu tudi sami dolgo razmišljali. Mi smo imeli ta problem ne enkrat na kolegiju, ko so prišle strokovne službe razlagati in ta vprašanja. In prišli smo do neke rešitve, ki bi rekel, je v tem trenutku optimalno. Ni pa idealno, to se vedo naprej. Ampak jaz si ne znam predstavljati, kako združiti te dve fizika na dovolj, take točke. In mi bomo temu programu sledili, mestni svetniki, ki so po defaultu opozicija, če pač niso na listi Zorana Jankovića, se bo podločili, ali bo naredili recimo veliko koalicijo, ki bo mogoče to sporočilo za naslednje parlamentarne volitve. Pa ni imel problema,